Živa. Živa. The best, to. Tehnika crkuje, ampak da vas še volim naštima, da ima... Lej, se vse crkuje, tako da tudi če ne. Tehnika... Ja. Nobem problema. Na plin, a imaš na plin to? Ne, ni na plin, ni, kaj? Ni še na plin. Kaj, na drve, na drve, ja, drve, ja, ja. Drve v pogajna. Buku. Buku, ja. Si ta intervju bo tudi bukal? Ne, bo pa bolj, bo bolj tak jesenski, bolj jesenski. Bo jesenski, že malo zjebe. Že malo zjebe. Čeprav oba dva so malo bolj kitovca, ne? Tako da je v redu, saj neki, ja, ja, ja. Ne, saj neki. Dobar dan, dobrodošli v novem intervjuju, danes z mano. Človek komedija, improvizator, tudi stand-up komik te predstavljajo ljudje, voice actor, igralec, ni da ni, Jure Mastnak. Živa. Živa, živa. Evo, tle živa, tvoja, tvoja kamera, tisti je dajna. Ta je moja kamera. Ta je tvoja. Okay. Se pravi, jaz gledam kamero, ne tebe. No, gledaš kar mene. Če tebe gledam... Ne, bo žalostno. Ja, bo žalostno. Ja, se tudi, kaj mene pogledaš, je v bistvu bolj žalostno pogled. Ne. A si zato rajš na radio? Ne, ne, ni to, ampak jaz se nikoli ne maram gledati, niti poslušati. Tudi ta intervju ne bom poslušal, nobenemu ne bom rekel, da sem ta intervju delal. Odlično. Ne bom naredil reklame za ta intervju. Najlepša hvala. Ker bo slab intervju. Tako, tako da, bi sem ja. Se začela. Bi se lahko končala. Začela sva že, ne, tako da ja, v bistvu lahko. Ajde, fajn sem te, folk sem ajde, se vidimo, hvala za pozornost. To je to, nasvidenje. Ne? Ja. The best. Lovila sva se ful tog cajta, glih, kar si prišel iz radio Gaga. Ja. Ja. Hribar te je najdel pred mnogimi, mnogimi leti in te opisuje kot izjemnega talenta, kar je tudi res. Povej mi, kaj pa tebe prinesel sem na radio? Kaj me je prineslo? Moje lastne noge. Drugič pa poznali smo že neke prijatelje, ki so mi rekli, bil sem že fan radio Gaga od začetka. Pa sem pa prišel v Sašo to leta 99, začel z nekimi francoskimi novinarji, potem so se porodili dr. France Bučar, Sagadin, Katanc in tako naprej. Odlično, odlično. Ja. To me pa zanima zdaj, kako recimo ti, ko najdeš človeka, kako se lotiš, da prepraviš imitacijo tega človeka? Ja, lej, nekaj je v samem govoru mogoče kakšna posebnost, mogoče g, karkoli, njegova fizionomija, lik moraš enostavno zajeti, oziroma moraš tisto kemijo nekako ujeti, ga slišati, ga začutiti in potem na tem gradiš naprej. Odlično. In si, ker si res mojster imitacija, si že prej privat tudi kaj imitiral pred Gagajem? To se je začel že v samem otroštvu z imitiranjem razno raznih rizanih junakov. Od onega, kaj že tista kača, modri dirkač in tako naprej, pa palček smuk, pa ne vem kaj še vse te, tudi sočka, pa pokojnega tegale, no, Naceta Simončiča. In tako naprej, samih lutk, pravlic, sem že kot z malim začel. Se pravi, nisi rabil neke teoretične podlage, ampak samo občutek gas in gremo. Ja, ja, neki posluh tudi mora biti. Valjda. Posluh. A si tudi, kak inštrument igral, tako kar kolegi recimo? Ja, igram inštrument, najbolj zahtevni inštrument, ki ga je zaigrati, svoje glasilke. O, lepo, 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 lepo. Ne, več ne. Ja, to hiter, hiter si košus. Ja, glasilke. Ja, lej, se vedem to. Ja, ja best, to bomo obstili noter, bomo inač nam rezo, znači to nam rezo. Se pravi delava Gaga, evo, kar bova dobila še tlele malo osrežitve. Jaz bom naročil eno radinsko, se čujem. Nismo v Bangladešu. Zelo sva tako RTV-ovska, pijeva radinsko. Ali mava pa mačka od včeri. Ah, to pa ne vem če, a je bila včeri tekma? Ni bila ne, včeri ni bila tekma. Predvčeriš ne bila. Pa jutr je tekma. Pa jutr je tekma. Jutr, na soboto od 10. Kako že, ja. Ja, ja. Odlično, ja, RTV-ovska, Bangladeš. Skus se omenja ta Bangladeš, ha? Inspiracija ali kaj je to? Muza. Ja, zagotovo je inspiracija. Ne? Bangladeš zelo tudi v bistvu poplavno moče, če gledamo ne? Tistih bogih, koliko jih je že 30 milijonov, najbolj gosto naseljena država na svetu in tudi najbolj gosto naseljena država na RTV-u. Vse včasih je bila še bolj. Včasih je bila še bolj, ja. Tako da je best. A ti jaz odprem, se tukaj matraš. A? Jaz odprem. A, ja, ne, sem že obe odprl, veš, ker pač predvidevam, ne, da boš z drugo roko, ki je bolj pametna. Kar sprašuj. Dobro, greva zdaj naprej še malo tale voice acting tvoj, ne? Sam da vidim, ček. A bo? Ne, si dala džin prej na ter, ne? Odličen, odličen letnik.
A bo. Tak, ja. Temen je, ne? Ni prozoren. Ne, ima pa lepo cvetico. Ne? Ja. Bo. Voice acting. Ok, se pravi, ti si bil najbolj predvidevan, da že aktiv na radio Gaga kot imitator in potem so rekla, ok, morbite pa rabimo za kako serijo, ali kako se je to začelo? Začelo se je, me je povabila, zdaj ne vem, kjerega leta je bilo že to nekaj po 2000 letnika, točno ne bom vedel, ker jaz temu toliko ne sledim, Špela Kravogel, ki je takrat delala v studiju Ritem na risanko Avtomobilčki. Ti delaš Ališiča, bomo v teh karsih imeli Ališiča noter, ne, kot komentatorja. Zdaj, ja, valjda, začnemo, pa se pa začel z eno risanko, potem z drugo risanko, zdaj jih je ga skupi že čez 30 ali okoli 40, 30, recimo, da je številka nekje. Nekje glavne vloge, nekje stranske vloge, bolj je odpičen lik, bolj mi je všeč. To je to. Nekaj zelo malega sem delal voice-overje in še to pazi zase. A zase si delal? Ja, v enem filmu, kakor igram, so rabili neke druge stavke, ki so bili bolj smešni. Ja. Ampak sem se mogel uživeti v vlogo, ne? Tam jaz prijem za mikrofon in začnem govoriti normalno, ne? V tekst, kakor so ga pač prepravili, on tam se drži za glavo, to in si reče, ne, deprice. Ne, Matej, dejmo tole še enkrat, tole je bilo za nič, dejmo še enkrat. Ja. Ne govoriti kot ti. Ja. No, mogoče imaš kakšen tak lik, recimo, tako, ki si ti en Norvežan, dobro gre en Norvežan, da bo še enega Hogarta igral, ne? Ja. Veš potem, dejmo napasti, kot viking, ne? S mojim glasom, ne? Bi se tudi dal. Ja. No, fora o tem, da sem mogel jeti pogledati, kaj se dogaja na ekrani, ne? Ker tam so bili pa glih v eni scen, ki smo laufali po hvesti in valjda, ne? Pa sem spravil pa uno. Ja, ne bo, ponovat sediš na takmo kot barskem stolu, oziroma je brez naslonjala, da nisi izključen. Si sam videl, kako to pač igraš, ne? Zdaj pa odvisno, kaj v sami risanki zahteva, kakšen glas mora biti, kakšen lik je, kakšno kemijo ima, vse to mora zajeti, ne? Pa si pogledaš prej izvornik, recimo risanke, da veš, kakje posebnosti glasovno uporabši že od tega, ki je prvi. Ja, zagotovo. Prvo se naredi voice test, se pravi glasovni test, ki se ga pošlja v Ameriko. Oziroma tam, kjer risanko delajo, oni rečejo, ja, ta glas oziroma ta lik je cool, te potrdimo in potem začne snimati. Tam vidiš, tistih par minut narediš, pa čez par tednov pokličejo, evo, risanka se dela, gremo snimati. The best. In koliko časa pa traja proces, recimo, da posinhroniziraš eno stransko vlogo, recimo avtomobilčke, kakor si glih, ne, bil? Ja, to se posname, zdaj odvisno, koliko je vloga dolga po line countu. Čisto odvisno. Lahko nekaj ur, lahko pa tudi po par dni. Aha, in koliko je bilo nerdle, recimo, kar si snemal za pakiralo? Ja, nerdle, kar sem delal, recimo, ker sem imel režijo Alvin in Veverič, ki sem imel tudi stransko vlogo, pa vodil v bistvu vse igralce, se pa risanka snemala v bistvu tudi kar en mesec. Fak, pa kje si pa cajt najdel pri vseh teh tvojih aktivnostih? Ja, takrat sem bil še športni novinar na Radio Slovenija, je bilo pa usklejevati Radio Gaga, pa vdajo Hribar, tisti so bili kar zahtevne ure, zahtevni dnevi, sem si mislil, vsakič sem pogledal urnik, aha, sem pa grem snemat, pa imam Gaga, pa imam še Sliberja, se pravi, danes petek ne morem, bomo pa v soboto in tako naprej. To, mislim, pa te profesionalne studije bukiraš, ne, moraš tudi vedeti, kaj imajo pa oni čas. Absolutno. Načeloma je tako za vsako vlogo oziroma za igralce približno uro do dve nek termin, potem pa novi pridejo, ne? Pa stranske vloge, pa ne vem, včasih je tudi kakšen pevski zbor zraven, glasbeniki tudi tu ni more posneti, včasih je treba posneti tudi glasbeni del, nekje se pušča original. Dočin tam so pomogli Horton Hears the Hood, Dr. Sousa, ne, Sousa, ki vsi pravi Sousa. Tam sem imel tudi glavno vlogo Slona Hortona in je bil celotno še otroški pevski zbor, plus še glasbila zraven. Je bilo vse v bistvu treba nasinhronizirati. Hudo. Ja. Mislim, da bo to takrat tale Vojko, zdaj se ne bom spomnil. Mislim, da je iz Pepela in Kri, kaže Vojko. Zdaj se ne bom spomnil. Sviligoj. Vojko Sviligoj. Super. Viš, to mi je še, če mi treba iskati, pa pol vpis dajati dodatne stvari. Odlično, vmenil si pa tudi, da se namaraš gledati in kaj pa vdaja Hribar, kaj pa je to bilo pa, ne? Se tudi tam nisem gledal. Tam smo imeli vdaje Hribar, smo imeli tudi sinhronizacijo, oziroma ne, bili so te liki računalniški, mi smo odzadi v studiju, v televizijskem studiju, v ozadju imeli mikrofone,
predusti in delali ti slik po scenariju, ki ga je pisal Bojan Kranc. Potem pa še jasno, največkrat so bile z Godlerjem, pa še takrat Marjan Šarc, skupaj smo imeli še kakšen lik v živo. Smo se, ne vem, zamaskirali, pa v Švarcenegerja, pa ne vem, kaj še vse. Iz tega biksel. Kako si pa razvil ta svoj talent za humor? A si tudi kaj študiral, si lotil kakšne knjige, ali si sam pač tudi probal? Tudi lotil knjige, tudi veliko berem. Predvsem pa jasno sem se učil od starejših, konc od Sašota, Monty Pythonov, ki so pač enciklopedija humorja, nek del. Benny Hill mi je genialen, rad gledam humoristične serije, predvsem pa te satirične, jasno. Odlično. Se pravi, si dejansko isto kot imitacije. Študiozno pregledal in potem naredil neko svojo varianto. Tako nekako. Ko te je pa do stand-upa pripeljalo? Se ne vem, če je v bistvu ta naš nastop, ne Hribar, ne Artač, ne Godler, ne Šarc. Šarc mogoče Šarc je najbolj bil... Šarc je imel stand-up. Tist, je bil bistu, babe Zopah ne pet babe Zopah, ne, kaj je dej. Ja, pa Zobe pak. Ne, pa ja, valjda. Ne, če smo mi stand-uperi, ne. Mi smo v bistvu improvizatori, v bistvu improv, ne. To je v bistvu bolj improv, ne. Leto so bila z Artačem skupina temu Punch festivalu. In ja, jasno je bil drugačen nastopno, kot pa ostali stand-uperi, ki imajo punchline. Mi dva pa prije recimo gor kot imitatorja, je v bistvu že imitacija punchline v osnovi. Ne? Lahko bi bral, ne vem, svet pisem ali pa ne vem, neki... Bile za uporabo hladilnika. Ja, ampak bi bilo smešen, ne? A veš, ja. Odlično, ampak deva pa stand-up reči, da si tudi zdaj dosel v Ameriko enem klubu, a? Ja, tu. Kako zgodbica o tem lahko poveda? Uf, te zgodbice je bilo kar dost, mislim, da nimava toliko tazga časa. Malo časa. Je še časa. Ful časa. Je, enkrat sem bil 2009, sem bil prvič v Ameriki, hodim po Broadwayu, bi šel kakšen musical gledati, oti Teslo, nemarno, ne? Se imaš comedy klube, ne? In grem pred Carolines, sta dva temnopolta bila delila letake za tist klub, in se začnem jaz nazaj hecati kot Schwarzenegger, ona dva kupta foro, kupta še enkrat foro, se pol tam mene 5-10 minut se hecamo, me povlečeta noter do Carolinesa, do enega izmed šefov, bravo, da enkrat naredi material, pa prid nastopati. Ne. Potem sem pa prišel, kolikrat sem bil, ene petkrat, štirkrat, potem še v New Yorku sem nastopil. Z imitacijami iz likov, iz Simpsonov, Schwarzeneggerja, teh likov. Žižka takrat še nisem imel. Ne, takrat še nisem imel Žižka. Je bil Žižek tudi že super zvezda, kakršen je zdaj, da bi bil sploh prepoznaven? Ma, sej Žižek je že prepoznaven, že kar 20-30 let po celemu svetu. Ok, zdaj pa sploh prišel na površje, zdaj ga pa res v bistvu dobesedno cel svet poznane. A se te kdaj zgodilo, da ljudje, ko recimo ne spremljajo politike, pa ti imitiraš nezga, seveda znanga politika, ampak eno ljudje pač tega ne spremljajo, a potem sploh štekajo, zakaj, v čem gre ta satira? Kako to misliš od... Se pravi, imaš enega politika, recimo, kukar, ok, tle imaš Jankoviča, ne? Ja. V Prekmuri ga ne poznajo, ker pač... To pa ne pozna Zorana Jankoviča, oprosti. Ja, bravo, tam ene hust, kukar so gor stari, ne poznajo, ne rabijo tega vedeti, ne? Ali pa na Pohorju gor. Ja. Ne, ja. Pa tudi vejo. Tudi tot je Jankovič. Ja. Ne? Ja. Okay. Mislim, da Jankoviča poznajo. Ok, pa slab primer. Pa enega drugega, recimo, ne? Jankoviča si res, tle si čist mimo daro. Ja, zgrešil, ne? Ja, ampak sem pa probal, ne? No, recimo, zdaj le kakšnega novega poslanca iz Svobode, ali pa nimam neč pred Svobode, ali pa komarkoli. Pač frišen so. Ne? Ja, neki frišen, kdo pa vedel, kdo to sploh je. Ja, veš, ja. Ne? No, in kako pa izganjaš lahko satiro, če nimaš osnovnega koncepta, ne? Ja, vedno težje. Vedno težje. Ni več takih likov, kot so bili včasih. Ne? Tle v bistvu sta ostala od teh starih likov, v bistvu te stari komunajzari. Ne? In Pahor in Janša, Grims recimo. Te novi so pa polhem praznega, pa delajo že v bistvu sami sebi satira, v bistvu s tem pa v bistvu satira umira. Ja. Dejansko. Ne? Politike sam sebi pravto satira. Ne? Kaj boš delal? A kdo pa misli, da je to začel ta trend? A veš, a bi to kakšen Jelinčič recimo, ne, pri nas, kdo je začel to, da se tudi marca sebe delaš, da že ne veš pol, pri čem si? A kdo je začel ta trend? Ja, mogoče pri nas res Jelinčič, ja, da je začel take klube set, ne.
Ja, kar je vedel, ne, da pač ljudje, če se smejo, tudi razumejo. Gospe, tam lepa kamera. Najlepša hvala. Ni problem. Ni problem. Lepši je bilo videti, kaj jaz. Ja, to, to bolj zgledal, kaj sem. Pa še 200, bila bi se lahko, da bi se naj usedla. Pa ja, mi dva pa iz ofa od zadi sam. Ja, lahko iz ofa, ja. Top. Tam le lahko mali trg kažeš, ti znak boš imel več od tega, kaj pa mene gledajo. Ja, ja, ja. Se te ljudi rad gledajo. Caroline sva porihtala, voice acting sva se dotakla, nisva pa šla na kamero v globino še. Ok, bolj moram bolj tako govor. Prosim? Bolj globoko. Ja, globoko, ja. Začneva počasi, pa proximity efekt, pa... Ker vprašaj, Matej. Ja, bom vprašal, bom vprašal. Kaj je bila najbolj poredna vloga, ki si jo sinhroniziral? Kašna? Najbolj poredna vloga. Najbolj poredna vloga, mogoče prav lik iz Madagaskarja, tale King Julian, ki ga Session Baron Cohen igra. Tisti podivjani lemur, ki misli, da je kralj živali, ne? Pa pride pol ta kralj Leo, pride iz New Yorka, iz New Yorkskega živalskega vrta na Madagaskar, ne? Pa vidi, da ni, ne, ampak je en tak pizdunček. The best. Ja. A bolj uživaš v teh pozitivnih likih ali v teh, kakor imajo nekaj za hrbtom? Oboje, oboje. Bolj je poseben, bolj mi je všeč. Pa takrat sem delal tudi v prvem delu, oziroma originalna risanka Leo i kralj sem igral hijeno. Ta je to dobro. Super, super. Zakaj niso tudi v nadaljevalnih igral hijene? Ne vem, to je pa vprašanje za kakšnega režiserja, pa pač, tako so se odločili, se ni, nisem jaz edini. Ja. Jasno, jasno, jasno. Ok, se pravi, to sva že dala zdaj skos. Kako pa recimo, a se takdaj kontaktirali s čist novim likom, kakor še ni bil sploh narejen, in da si pa šlo snemati, v bistvu, kako delate na Gagaj, iz nič nov lik? Ne, pa risan, ki je vse točno določeno, tako kot sem mogoče že prej povedal. Imaš, ne vem, King Julian ima tak tis afriški naglas, mi smo dali bolj enega tazga, ne, kako smo Jernej Kuntner je takrat delal režijo. Točno imaš določeno že prej vloge, tak, s takim glasom, tak razpon, to in to. Je točno določeno, v bistvu, kaj dosti improvizirati ne moraš. Včasih si dovoljmo kaj po svoje, načeloma moraš pa kar delati tako, kot višji tam iz Amerike, iz Hollywooda napišejo. Odlično, odlično. Mislil sem, a uporabljaš slučajno kaj Twitter za sprobavanje svojih šal tudi? Ja, uporabljam tudi Twitter, uporabljam tudi Instagram, TikToka nimam, ker ga ne razumem, ker v bistvu se nikoli ne konča. Še tega nisem osvojil. Pa Facebook, seveda, Facebook je že za nas malo bolj kamenodobce. Ja, ja. Torej Twitter, a se ga poslužuješ kot urodje ali sam kot sprostitev? V bistvu boje, ampak bolj za sprostitev. Čas tudi kaj tazga napišem, ker nekomu ni všeč. Je bila enkrat tista afera o tem, da raj ne bi. Ampak ja, nale. Tako, ja. Porabljam, v bistvu, ja, za sprostitev. Da se ljudje malo narežijo. Sam prek so glih že Jankoviča imela v debati, ne, ter tam si une Jankoviščine, ki si pač te vidike sade. Ja, tečaj Jankoviščine, ja. To. Se s tem še nisem zaključil, moram dobiti kakšen namik spet. Ja. Se bo čas letos bojo volitve, ki bojo zihar spet kaj strenali. Ja, absolutno. No, tam si izprobavil in je bilo to kar zelo, zelo gledan. Najbrž en bolj gledanih tvojih tweetov. Možno. Ne vem, jaz nikoli ne gledam. Gledam, če kdo kaj komentira, kakšen komentar imam rad, da preberem, ne bi pa, nisem pa zdaj tist, wow, zdaj je pa 100 lajkov, zdaj je pa 50 lajkov, zdaj pa tole pa ne grem gledati. Ne, nisem to tisto naredim, smejte se, šerite, gledajte, lajkite, ne vem kva. Pa kul je, ker v bistvu ti nuca tudi za šiht, ne? Ker v petek, ko prideš na oddajo. Ja, pa od tega nimam nič. Ja, seveda, ampak študiraš, ne? Študiraš lik, ne? Ja, zdaj, edin, če bi na YouTubeu začel, pa imel na YouTubeu svoj kanal, pri nas jih 2 milijona ljudi, težko prideš do ničesa, do kakšne prave številke. Ja, lej, da bi si plačeval položnice s tem neglih, ne? Mislim, da se, obstajajo ljudje, ko to počnejo, ampak, no, mora biti pa tudi, zakaj pa ne, če bo še kdaj kakaj lockdowni, ne, pa se bomo lotili, ne? Na, dej, ne klič hudiča. Ne, ma, se dobro, zdaj, hvala Bogu, so bolj normalne stvari. Videl sem tudi, da sta v
z Artačem igrala enkrat tlele v nekem hospicu v Ljubljani. In tam se predstave se tudi rekli stand-up. Ne? Ja. Ampak smo že pregotovila, da to ni. Tam je bil bolj lay down za ostale, ne, tako, pač v hospicu, ampak je bilo zabavno in smo se tudi hecala iz, pač, da smo vsi pač končni, smrtni, da gremo tja nekamu druga večna lovišča in so rekli, ja, kar hecice se iz tega. Se vsi zavedamo oziroma vsi pacienti tam zavedajo, da pač se bliža in konec. Ne. Ja, ja, ja. Ampak je bilo res zabavno, res lep nastop. Mislim, jaz sem tudi delal enkrat v hospici kot fotograf, sem bil parkrat tam in je zelo zadimil, ko je ta odhajanje velik tega in ljudje, kakor so že sprijaznili smrtjo, drugi pa nismo, ne, drugi pa nismo. Ne. A si imel mora biti kak predsodek, preden si prvič šel, kaj jih nimi na odr? Tako, a veš, da si imel kak straha pa spoštovanje? Ja, je bil nek strah, ja. Je bil nek strah, veš, tam pač je smrt prisotna dejansko vsako minuto. Pride Matilda, pa zuno koso, ko si neusmiljeno. Ne. Je en smok, ne. Sam pa vidiš, da lej, tudi to so ljudje, pač bližajo se koncu, tako ka se vsi bližamo koncu, danes ali pojutar teh 7 ponedeljkov, ko živimo. Na začetku je bila res kar orang trema, ena hujših trem, kar sem jih imel na svojih nastopih v teh dobrih 20 letih, kar to počnem. Ja, moram priznati. Hudo, hudo. Kako se pa pol premagal to tremo? Pač... Ne vem, enkrat začne mikrofon pržgan oziroma začnemo z nastopom, si usmerjen samo v svoj nastop. Ostalega ne vidiš, ne slišiš. Odlično, odlično. Ja. Oh, če bi ti mora biti celo ratal, ne? V Ameriki imajo izraz za zelo dober nastop I killed. Oh, hudo, ne? Ja, ja, ja. Evo, kamera teče dalje. Kamera peče. I killed. Če bi ti ratal. Dobra zgodba bi bila, dobra zgodba. Ja. Ljudje, kar sprose. Bom dodatno tremo zdaj še dodal, a te ljudje, ne bom, no. A te ljudje najamajo tudi za privatke lahko, tudi, ne? Absolutno. Kako pa stopi v kontakt s tabi? Ja, seveda, absolutno. Imaš nek mail, ne? Prite, imam mail, imam Facebook, imam Twitter, imam... Bom dal od spod kakve linke, pa ne te ljudje pa kontaktirajo. To bo zdaj tisoči bojo. Ne, stari, tole bo gledal 20-30 ljudi. Ne? 20-30 ja, ljudi? Tako da, zakaj sploh delava ta intervju? Zato, da jaz vadim tole naprave, tehnika, če dela, pa to je to, kakor bom enkrat velik in malo meni debel, da bom pač znal se obnašati tudi pred kameram. A tehnika je, da... dela. Čno, za... Za... No, Stari, ja. Dober veš, Šari, da smo na začetku 15 minut zabila, zato ker kartice niso nekaj prijele. Tok cajta, kakor si me ti klical za tale intervju. Ja, tok časa. Mnogo let. Ne, veš. Ja. A uživaš na privatkah ali ne, to da nadaljujeva? A ti je to breme ali greš dejansko ne, se med pač fajn? To je delo. Ne. Ja, vzameš kot šiht, ni druge. Kakšne privatke so cool, najmanj cool, najmanj dober je pa to, če priješ na neko privatko, mislim neko zabavo, slash v času tudi proke take, ki je folk že tako pijan, mrtvo pijan in ne spremlja. V tistem času pa derejo se nazaj, razbijejo kozarce, tega pa namaram, ampak pač del poklica. Ja, To moraš vzeti v zakup. Tudi te grozne stvari, ampak a veš, pri nas je to fajn, ker se lahko z tega pol material gradiš, ne? Ja, absolutno. Ampak teb to kaj prav pride, pa nebrž neglih, ne sploh, a veš, v Radio Gagako, ker je v bistvu zelo hit tempo, ne? In... Ja, to se dogaja, toliko zavesti, šiba. Tako da je v bistvu, zdajle, evo, koliko je oddaje zdajle 37 minut, jaz se ne spomnim nič več, kar je bilo oddaje. Odlično. Ne. Odlično. Blank. Super. Mogoče sem spomnil čez kakšen dan, pa čez neki ur. A pa da mi bo kdo rekel, ti danes sem pa poslušal, danes ste bili pa the best, un, tret, četrt, deset. Potem se nekako zavem, zdaj je pa v bistvu ta energija šla v program. Je šlo, svetlobno hitrost se odbija po okoli ionosfere ali pa tudi čez mahne vesolje. Odlično. To je dobro, se pravi, dejansko padeš v ta mut. A na začetku si že imel to veščino ali si z leti to pridobil? To pa dobiš s kilometri, ki jih narediš pred mikrofonom, pred kamero. Drugače ne gre.
To je na začetku enkrat Katona, srečo Katona, naš tehnik, ki že v bistvu samega začetka prisoten tudi na Radio Gaga, v bistvu je del ekipe. Je ekipa Radia Gaga. Nam je enkrat pred leti predvajal prve posnetke, ki smo bili na Gagaju. Grozljivo slab. Sem bil sam, vsi smo se sam za glavo držali, a taki smo bili včasih. Ja. A, se pravi, nek napredek absolutno. Je zaznat. Veš kaj, ti se pržge rdeča lučka, zdaj pa začni. Tak, cbaku. Karlo pa že nekaj gre. Zodajo, si boljš. Dost samozavesti moraš imeti na začetku, ne rbaš, da greš kar takole na ne, pred ja, mikrofon. Ja, nekaj samozavesti moraš pa imeti. Pa malo butas pomaga, če si, ne? Absolutno. Ja. Orang butas. Brez samo kritike. Ja, brez. To je brez. To. Dober recept za... Ampak hkrati moraš biti pa tudi ti, ker pri improvizaciji predvidevam, da je bolj pomembno, da si iskren, kakor pa da tam neki igraš nekoga drugega, ne? Ja, ampak ne igraš v bistvu, ne, ti igraš lik. Jaz sem takrat, ta recimo, lik postaneš ti. Ne? Ja, jaz postanem ta lik, jaz sem takrat Zoran Janković, jaz sem takrat Slavo Žižek. Ja. Nisem v bistvu jaz. Ampak, to, ja. To je kar zanimivo, ne? Ker pa, zelo hiter pa tudi persone menate, ker se zgodi kdaj, da zamenaš lik in si v bistvu še kar isti igralec govori drugo osebo. Ja. To je pa kar spuki, ali smo kaj schizofreni? Jaz, v bistvu nekako to v bistvu nekako gre v to smer, ja. Pazi to, smo schizofreni, ne? Ja, svoda. Gre to, kaj? Ne, jaz, ja. Ne, kaj, ja. Zakaj. O, fajn intervju. Ja, luštka, ja. Ne. Ok, gremo k realnosti nazaj. Kukrat si pa posojate like, se pravi recimo, da bi ti igral v Artača Svetlano Makarovič, pa un tvojega... Ja, o ja, tudi smo si že to nekajkrat prvošali. Vsi smo enkrat bili, kaj smo že bili, vsi smo bili Janez Janša. Aha. Vsi smo Janšo imitirali, en boljši, en slabši, ampak ja, vsi tudi to prvošmo. To mora biti pa rock and roll, ne? Ja, jaz že včasih tako, tudi dosti likov od Artača, pa še prej od Čarca, bi jih znam delati, ne? Ja. Mi včasih rečejo, lej, se lahko masnak, ti se sam narediš. Ne, se smo ekipa. No, pa znaš delati tudi motorko, ne? Pa znaš delati tudi propelerje. Ja, marsike pa živalske glasove. Odlično. Ti to pomaga, recimo, ko slišiš svoje kolege imitirati, se lahko nasloniš na te njihove glasovne posebnosti ali pa kakje druge prijeme? Mislim, hitrej skineš, če slišiš že kolega delati imitacijo. Hitreje, ampak mora biti tudi sam dober imitator, če je pa neka slaba imitacija, pa jasno, se stisnem tudi ne bom obadil. Ko pa to kopije rata počas drag? Ja. Res je. Živimo pa v copy-paste, neka copy-paste generacija smo. No. Čeprav, ko sem bral knjigo od Johna Cleesa, pravi prvo pravilo komedije, kradi. Ja. Konc koncov, ne vem, imaš, slišiš še en vic, valjda ga boš predal naprej. Ali takole v družbi, ali pa na nastopu. Če je smešen, če vseka, zakaj ne? Ja, ali ne. Pa prirediš iz Mujeta v Hasuta, pa v Janezka, pa Ivančka, ali pa ne vem koga že. No, sam na dela glih, zato ker imamo neke stereotipe. Ne? Ja, pa vse stereotipi, se pač stereotipi obstaja in z tega se pač, jasno, tudi stand-up veliko na temu dela. Konc konca, ja, Jim Jeffries mi je sijajen stand-up komik. Te slovenske scene ne spremljam toliko, ampak ja. To, kar sem že prej rekel, v vicih, no? Ja. Pa stereotipih. Tudi ima dosti stereotipe sam Jim Jeffries, ne? Že sam kot Avstralc, govori kot Avstralc. Seveda. Ja. To pa, veš, tudi tu, recimo bitku, ker ima onega invalidnega prijatelja, ki so v Kurbenhaus pelali. Ja. Veš, tudi zamena stari tip sedn lik v sred... Pa ti se Oscar Pistorius, ne? Recimo, ustreli recimo, svojo in se stizga norca dela. Ja. Pa si misli, so what, ne? Ko se plaz dol po kolenih, ne, kao, on ne more hoditi, je bil brez štrclo, pa nazaj oni, I know, in nadaljuje. No, ampak tukaj vidiš, za to vice, ne, stand-up komiki bolj težko vice ponuditi samo, ker nimajo dost tempa, ne, nimajo pančo v hodih. Mislim, imajo enega na konc, ampak je ful prevelika cena, ker je predolg uvod pravicih. Ja, zna biti. Vse je zahteven
del humorja je v bistvu stand-up, ne? Ker si moraš res dejansko pripraviti na cel nastop. Se se tudi mi pripravimo, logično. Ja, dobro, sam ti narabi še to masko, ko greš pred radijski mikrofon ali pa delati. Ne? To je res, to je mislim, res. Mislim, spodob se, da bi se kdaj stoširal, ne, bodmo iskreni, ampak... Ne, ne, pa niti ne, danes sem se. Ja. Aj, danes sem se, letos se pravi za ta teden dovolj. Ja, ja, to je to. No, ampak... Pa na te crkvene praznike. Tako, tako, ja, na te velike. Ne, na ta velike, ja, ja. Ta velike, ne, uno. Ne, tisti, ne, tisti, ker v bistvu se ima vsak petek ali sobota ali nedelo zmar, ne vem, ja. Ja, okay. Pretiravaš čist. Ne. No, okay. Lepo. Si kdaj probil pisati stand-up? Ne. Ha! Ne, dejansko ne. Mislim, ja, za svoje nastope tudi tam v Ameriki, ja, sem imel nekaj, ne, pripravljeno, ampak ne, prav pisal stand-up pa še nikoli nisem. Hudo, hudo. Tudi nisem, če bi bilo šla kaj pogledati. Imitacija Schraufenziggerja, kot je zdelo, ne? Schwarzeneggerja. Schraufenziggerja, dobro. Se vem. Arnold Schraufenzigger. Stara zasavska, ta je pa spizdena, ta je pa spizdena. V glavnem tega Schwarzi tako zdelo, si pol, recimo, si sajo nek scenarij postavil ali si kar pač crowdworkil? Ma ne, veš kaj, tako sem naredil, da sem malo predstavil kot Schwarzenegger pa liki Simpsonov našo Slovenijo. A, lepo. Ja, tako. Slovenska turistična organizacija STO, ne? Ja, bi teroristična lahko, recimo, organizacija, ja. Kaj je najela, te, ne? Kaj je najela? Ja, hire me. Ja. Hire me right now. Ja. Odlično. No, zdaj smo pa spolno še na tvoje udejstvovanje v zabavni oddaji, kaj dogaja. Ja. Ja. No. Ja, kaj? Ja, neč, ja, sodelujem tam. Kaj, sodeluješ, ne? Kaj narobe? Ja, ne, sam lahko bi povedal, da pride nova sezona zdaj ven. Ja, pride nova sezona, ja. Ja, glejte. No, kdaj pa bo to? Septembra. Odlično, to smo ja. Že zdaj. Zdaj, ja. Ok. Sem teden. Mor biti. Ker ga smo danes? 9. 10. 10. po mojem. 10. Ja. Ne, čak, sem nobe ne ve. A? Ne, 9. Ha, super. A ja, točno, jutri je basket. Ja. Ja. Odbojka. Odbojka, hudo, se je ful zaslim. V glavnem, v petki zjutri radio Gaga. Petki zjutri radio Gaga ob 10. zjutraj, jasno, ja? Če smo rekli zjutri. Ja? Ne ob 10. zvečer. Jasno. No, lahko gledaš podcast ali pa nekva. Na Facebooku nas ni več, live. Ja, to sem pa videl in to je bil tudi naslov prve oddaje prejšnji teden. Na Facebooku nas ni več, kako že. Tako, prav tako. Zakaj, ne vem, ne me sprašvati. Se vsejen. Se tisti, se pred temer TV, ne veš, nikoli. Ja. Ampak mi je pa ful všeč, da ste na podcast playerih. Posod dosegljivi. A smo? Ste. Aha. Veš, ko rad poslušam, kukor se najkam sprehajam, ne? Pa imam pol pač malo vaših komedij v šesih. A, ne poslušate. Ja, lepo, seveda, lepo. Seveda. Kdaj jaz sem nikoli ne. Kod, podcasta še nobenega nisem dol povlekel. Ne našga, ne kogarkoli. Ja, le, pa storytellingi so načelo, ne? Malo veščine. Pa, ne, okay. Ja, kukor ti paše, kukor ti paše. Si kdaj razmišljal, da bi delal kake otroške knjige ali pa kitazga? Se pravi, da bi šel ven iz glasovne in v tekstovno obliko s tem svojim humorjem? Nikoli ne reci nikoli. Ne, nisem še o tem razmišljal, sem si mi dal pa dobro idejo. Morda? Najlepša hvala. Ja. Tantijeme 20% ali kukorkoli. 20%, o, tole bo denarja. Tole se bo. Že, v bistvu, tle, konc koncu sem že delal za otroke oziroma risanke, ne? Uh-huh. Dostkrat, ko vidim mladi oziroma otroci, pri njih otroka ti ne moreš naplahtati. Ne? A si slab, dober lik, čez dober lik, si dober lik, reče, da si bil super, čez bil pa za nič, bo rekel, da si za nič. Iskreni so. Ja. Ne tako, kaj ljudje, ki rečejo, koliko si dober, ampak pa si pomislil. Kjer kreten. Kjer kreten. A ja, še kar sliš, ne? Ja, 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 ne, ne, to smo mislim za kolega. Ja. Pizda, ja, ja. Mater. Ne. Prasec. Ja. Ne, ja, vest, ja. Žena vara. Ja. Glede, imamo to. Tam pa dobiš scenarij, predvidevam, na kaj dogaja. Ker tam pa Karas na Bulkone vse napiša. Ja, pa Brčič tudi. Ne? Ja. Tam je pa pač nek tekst imaš, ne? Jasno, ne moramo kar tam nekaj improvizirati. Pa odigramo ti skeč. Spomnim se, kakor si enega Jodlerja igral, ne? Mislim, ni to, to je že na par sezon nazaj. Ja. Se... ja, gor smo, ne, tisto smučanje. Ja. Čas korone je bil. Tako, tako. Ja, pa smo tam neki v Šiški na enem hribčku snemali. Med bloki, ja. Tilen je bil smučar, točno. Ja. Baltič je igral enega kelnarja. Ja. Pač ten južnak, ki tam dela. Ne. Super. Tisti je bilo dobro. Ja. Jaz sem bil pa lastnik smučišča, kaj je bilo. Ja, pač dal se ti to jodlarsko. Ja. Super stvar. No, je bilo že originalni napisan, pač
ta tekst tukaj zavijanje, ali si to ti dodajo, ker si tudi poliglot med drugim? Ja, pač avstrijski Korošec, ne? Ne slovenski Korošec iz Avstrije, kaj sem zdaj leči zaplezal, ok, se sen. Pač, reži, tako, ko še govorijo, enkrat. Zakaj reži še enkrat? Brez veze. A veš to, kaj govorijo, recimo, dobar dan Koroška, dobar dan Košarka, jaz pravim, ORF Kärnten, ne, pomenjali so slovenski program za zamejce in jasno je tako govoril, ne, ja, ja. Z rejem. Ampak a so bili ti polglasniki zraven dopisani ali je bilo pač v slovenščini napisan scenarij? Prav po v slovenskem, a v Sloveniji še bilo napisano. No, ja. Se glih to, a v Sloveniji si pa ti pol dodajo, ne? Ali... Dobro, verjetno sem kaj to dal sraven, jo. Ja, ja. Zer gut, zer jo. Gut. Jo, jo. Ja, prost. Ne? Ja, prost. Ne? Ti še smankalo. Ja, skoraj zmankalo, ja. In zmankuje nam nažalost tudi časa. Vem, da sva se 100 let lovila, ampak si rekel, da imaš ful obveznosti. Koliko časa še mava? Lahko pogledaš da, na uro? No, da, v redu, čak, koliko pa je ura. A imamo še cajt? Koliko mi je cajta že vzel? Koliko cajta imava še? Ja, ne vem, lej, sve sva lahko tako tih pa gledava. Okej. Okay. Oh, fuck, kjer je že to jemo? Craig Ferguson. Mm. Jemo Awkward Silence. Deva ja. Narediti. Da. Odlično, ampak ta segment je ono uporabljen ja. Za zaključek oddaje, tako da to ne morava glih zaključiti na tem, ker bom pol spiz na idejo. Kaj pa zdaj dela, pa ne vem, ali ti ga še kaj vidiš? Kdo, koga? Craig Ferguson. Ne, nič. Ker on je bil tudi malo imitatorja, ne? Ja, tudi je bil. Ja. In, ok, greva pa zdaj za res. Ti imitatori, ne, če gledava tukaj ameriški trg, tale Stephen Colbert, ne? Mm. Ni stand-up komik kot tak, kot je bil njegov kolega Stewart, ampak je bil improvizator in imitator fantastičen. Tuk močen, da so ljudje dejansko verjeli v njegov lik, da je to on. Ja, ja. Da meni je bil še boljši, mislim, meni je en najboljših voditeljev, pa nasplošno tako entertainerjev, Conan O'Brien. Conan, car. Hud. On je še sodeloval scenarij tudi pri Simpsonovih, kar nekaj sezon sploh v bistvu začel je, pri Simpsonih pa potem naprej gradi, on je fantastičen. No, zelo lepo si nadaljeval, a so te tudi že kdaj ponudili vodenje kakih oddaj? Za enkrat, če ne. A bi jo sprejel, če bi dobil povabilo? Soda bi jo sprejel. Ne, ker to improvizatori ste dobri voditelji ponavadi, ker poslušate in ste in the moment. Uh-huh. Ja, tako da to je veščina mislim, da imaš. Kaj pa igrani filmi? So ti že tudi kaj, kakve vlogice? V filmu pa še nikoli. Sem nekaj taboršnikov rekel, da mi daj kakšno vlogico nekaj v kakšnem filmu. Ajde, bomo mogoče kdaj. Nisem še. Evo. To je pa še ena stvar, ki bi jo pa res... Se pravi, otroška knjiga, igran ja. Film, pa vse, vodene oddaje, pa svoje oddaje. Ja. Ko sem pa na konju. Na konju. Pa lahko grem kot kraljica Elizabeta. Pa 10 dni žalovanja za mano. A misliš? Ja. Minut ali dni? Čakaj, 20 sekund. Ej, šuna, 10 sekund je... Aha, ja. Ja, minuta tišine, ne? Tako, odlično, 10 odlično. Sekund tišine. Ja, zdaj sva razkrila, kdaj to snemava, ker sva povela že pred datum 9. da smo da jutri basket in da je kraljica umrla, ne? Ja. Kaj ćemo? Recimo, da bi v Radio Gaga ste upokojili že kar neki likov, ene pa tudi zato narbaš, ker so že pokojni. Ja, absolutno. Pri meni je že kar neki likov šlo, ne? Ja. V bistvu največ pri meni. Sašo jih je tako upokojil, imaginarne like jih je samo upokojil. Mogoče tudi zato, ker se mu ni dal več. Ali pač. Ne vem, lej. A ti je zmanjkal, kdaj je pleca v tem rami, kukor ga imamo omejeno v glavi, za vsak ta lik, kukor ga izvajaš? Kaj da? A veš, ti imaš, ne vem, 10 likov, ne? Kukor jih izvajaš trenutno, jih izvajaš narbež 1000 ali vsega skrb. Ampak recimo, da imajo jezikovno to mal razlik, ne, da jih potem začnejo se ti zlivati v enega. A ti je že kako gasno s tem? Ne, da mislim, moram da bi potrkat, Jankovič da mi, pa Alešič, da mi, ne, ne, da ne, ne, bolj ne, ne, težko, ne, ne, težko, ampak... težko. Najtežje mi je bilo v bistvu takrat v času Hribarja, oddaje Hribar, na televiziji, ki je delal scenarij Bojan Krancin, je želel kakšne nove politične like. In tiste se je bilo navaditi, ker nimajo nobene neke osnove, da si bi nekam ga prlimo zraven, tist mi je bilo res težko.
vidim, recimo, tle, koliko časa se je matro Tilen Artat svojim pahorjem, ki ni vsebine. In pa to, na to neosebino se v bistvu preklopati zraven. Pahor ima saj te pauze noter, kakor jih dela zelo nasilne, ne? Kakor govori. Ja, ono, spoštovanje, spoštovanje. Ja, ja. Ampak to je pa to. Svetlo, ampak ja. Prekrasen dan, ja. Veš, pa dve fotke daš na Instagram, pa sem tam. Ja, ne, sam dve fotki. Na dan, na uro. Na dan, na uro, kako ja, pahor, švica. Ah, kako smo perfektni. Ja. The best. Odlično. Kolega je zapeljala že v politiko, ne? Tukaj govorim seveda o Šarcu, ne? Da ne bo ja. Kakih nesporazumov, ker zdaj pač na RTV treba biti bolj eksplicitni zadnje tedne, mesece. A si kdaj dobil povabilo že v kako politično stranko? Ne, pa tudi ne vem, če bi šel. Ja, nerbrž, ne. No, ne vem. Nisem še dobil kakšne take ponudbe, pa ne vem, če bi mi tudi zanimala. Pa stari, tukaj iskreno, ko ti vse komentiraš, bi se s tem kvečemu zagnil po moje ta tvoj vrtiček, ne? Ne zagnojil glih vrtiček, ta je bila zagnojil vino, recimo. Ja, ja. Tako, ja. To. Zakisljiv vino. Zakisljiv vino, in bi rato cviček. Ja, to. Oprostite, Dolenci. Imamo radi cviček, daj tudi ja. V Bangladešu. Danes pa ne, ker smo na radnoski. Uh-huh. In ti imaš obveznosti, ker sva rekla. Dobro. Ja, danes je že kar nekaj. Ja, se daj. Še dol dan. Imaš recajt ali ne? Kaj? A še imaš cajt ali ne? No, daj, kaj? Dobro, mislim, dobro. Kaj. Ok, greva, potem tudi pa še zadnje vprašanje. Radio amaterstvo še izvajaš, ja, ne? Ja. Odlično. A je ta tvoj call sign S55JM ali kakor imaš že? Ne, S51JM. No, to. Sierra 51 Juliet Mike. Odlično. Oziroma, po slovensko, Soča 51 Jadran Maribor. A, res? Super. Odlično. Zakaj si se lotil tega radio amaterstva sploh? To je pa že v bistvu iz otroštva, ker sem imel najprej CB postajo. Potem sem to za veliko, veliko let opustil in se leta 2020 odločil, da končno naredim radiomatersko licenco. Pogovarjaš se s celim svetom, ja, eni pravijo, bumbar, zakaj to uporabljaš, se imaš internet, ha, kaj pa če internet crkne, pa ne vem, sonce ima malo hujši prdec, skur satelite, z radijsko postajo se bom pa še vedno lahko komuniciral s svetom, tiskajo maso, voda. Koliko časa pa še zdaj posvečaš temu hobiju, ali si želel pridobiti sam novo veščino? Ne, novo veščino, pač hobi kot hobi, no. Včas mi vzame cel teden se ukvarjam včasih par dni, zelo vedno manj, ker ni več korone, imaš malo manj časa, nastopi so, snemanja so, tako da... Pa še osebne okoliščine. Ne? Ja, absolutno. Ja, ja. Imam pa že kontakte... Sem naredil kontakt v bistvu z vsemi kontinenti, tudi z Antarktiko. Oh, zanimljivo, ne? Dobar, ne? A ni fora, ne? Tako, veš, delaš z eno svojo postajo, oziroma svojo postajo, kupiš, ne? Lahko si jo pa tudi sam sestaviš. Ja, ta elektrotehnika, hobi, nekateri znajo lotati, jaz ne. Lahko sam narediš postajo in anteno z lastnimi rokami, pa se pogovarjaš preko na drugo stran te naše kugle. Pa tale International Space Station so včas tudi lovili gor neki, ne? Absolutno, vse se ga vedno lovi. Ne, nisem še uspel dobiti kontakta, ker je takrat, ko je astronaut gor, vedno ima tista astronaut tudi radioamatersko licenco, se približno enkrat na mesec javlja in takrat je gužva, cel svet ga kliče. Aha. In pol ga res ujeti. Ste sedmi čekalni vrsti. Ja. Sam deset milijon ti, ja. The best. In koliko močna je ta skupnost v Sloveniji? Koliko je močno? Se ne vem, koliko je radiomaterjev registriranih. Kar dost. Ne vem, zdaj lepo, celo številko. Ne, žal, ne znam pojeti. Je to 500 ljudi ali to več? Ne, več. Aha, super. Odlično. A boš še nadaljeval pol s tem radiomaterstvom tudi naprej? Mislim, a imaš kakve plane, kako novo anteno kupiti, kako novo... Nikoli nimaš za dost, kot radiomater nikoli nimamo za dost. Sej, ena postaja je za dost, ne, ampak imamo tri postaje, tri antene, štiri antene, zdaj imam že ne vem, koliko radijskih postaje teh. Voki Tokio jih imam že 5-6. Postaje, dve večji, dve anteni, tri antene imam že, pa ni za dost, pa tisto podred, pa neki noga. Pa gor na blok splezati, pa tam še eno napelati, ne? Ja. To je kar. Never ending story. Ja, absolutno. Ker se enkrat radiomater, si radiomater do konca. To te zasvoji.
Sam to, droga. To ima že v imeni, nater, ne? Ker Ben ni radio profesionalc. Ja, amater. Jaz sem profesionalc in amater. Wow, dobro se sliš. Radijski profesionalec in amater. Amater in profesionalec. Dobro. Dobro, ne bom te zadržval, ker zdaj so pa reči čez čas. Enače, pa rečem radio amatersko 7-3. Najlepša hvala, da si vzel čas. Danes je bil z nami Jure Masnak. Se vidimo, srečno. Ajde.